Tam bi se, tam bi se, to že črni. Tam bi bilo pa pogovejeno s njim. Ja, kaj ste mislili, da boste vsak dan dobivali izjave o pogovorih, okay? Koalicije? To je smešno. Se veš, koliko smo jih iskali? Torej, da bi jaz vedel, ne, danes smo se pogovarjali o tistih stvarih, ki nam na prejšnjih pogajanjih ni uspelo odpreti, ker je bilo zelo velika časovna stiska, tako da danes smo se vzeli nekoliko več časa in odprli vse tiste zadeve, ki so nam pač zadnjič ostale. Kakšen bo končen rezultat, če ne vem, jutri lahko pričakujemo dokončen pisni izdelek, mi ga bomo tekom srede pregledali in v sredo zvečer imamo izvršilni odbor, ker bo padla kar taka dosti konkretna in končna odločitev v eno ali v drugo smer. Ste kaj tudi zaprli ali ste samo odpirali danes? Danes nismo nič zapirali, ker smo samo debatirali. Stvar je šla v smislu, da so oni povedali, kako oni stvari vidijo, da smo mi povedali, kako jih mi vidimo. Torej, ni bilo nobenih zaključkov, da bi rekli, tukaj se vam bomo prilagodili, to bomo šli v to smer ali v ono smer. Kot prejšnji teden smo tudi tokrat samo se pogovarjali, kakšne imamo programsko usmeritve na eni ali na drugi strani. Kakšni so vaši pogoji morda? O stičnih točkah, kot sem rekel, se nismo pogovarjali zaradi tega, ker je vsakdo predstavil svoj del programa in svoj del videnja. Danes smo nadaljevali tisto, kar prejšnji teden nismo dokončali. To je bil bistven del zgodbe, ker prejšnji teden smo prišli približno do tretjine, morda polovice. Danes smo to zgodbo nadaljevali in kakšen bo končni rezultat, katere stvari bodo upoštevali in katere ne, mi še ne vemo. Vedeli bomo jutri, ko dobimo pisni izdelek, mi ga bomo preučili in v sredo, ko imamo izvršilni odbor, se bomo tudi odločili, ali pogajanja zaključimo oziroma se pogajamo še naprej. Kaj boste povedali pri predsedniku republike, torej glede na to, kar boste jutri videli v osnutku ali imate še kakšna druga sporočila? Predsedniku republike bom lahko povedal prvič, da si kandidat zmagovalne stranke zasluži poizkus. In drugič, da ne vem, kakšna bo odločitev poslanca Nove Slovenije, ker še ne poznamo vsebin. Torej, ne greste več eden proti Mariboru in drug proti Kopru? Morda pri določenih temah še vedno gremo. Ta pa je? Jaz sem vam govoril, da smo govorili o petih reformah in da tiste reforme, ki jih prejšnjih teden nismo odprli, smo jih danes odprli. Pri nekaterih stvarih so imeli oni različne poglede, dejali pa so, da se nam želijo približati. Ali se bo to približanje zgodilo ali ne, bomo pa še videli. Je to zdravstvo? Katere reforme so? Zdravstvena reforma je ena, reforma trga dela, pokojninska reforma, davčna reforma, sodna reforma. To so reforme, o katerih smo se pogovarjali. Ste se pri zdravstvu kaj zbližali? O zdravstvu smo se pogovarjali. Približno več kot pol ure debate je danes bilo o zdravstvu in o konceptih. Ste optimist? Če sem optimist, jaz sem po naravi optimist. V tem primeru? Po naravi sem optimist. Pa v tem primeru? Po naravi sem optimist. Gospod Cerar je dopoldan omenil, da če bo dobil mandat, bo v Bruslu definitivno poskušal vsaj problematizirati nabor kandidatov za
evropskega komisarja, kako vi to komentirate? Mi smo povedali, da je bila sama predlagana poteza gospe Bratuškove neprimerna in kot tako jo mi tudi ne vidimo kot komisarko. A zdaj vi se ne usedete več skupaj, zdaj vi dobite na papirju ta osnutek, ga preučite in pol samo poveste ali ali ne, ali kako? Tako, mi smo zdaj dva srečanja, zadnja dva srečanja, današnje in prejšnji teden, namenili temu, da smo si izmenjali stališča, da pogledamo, kako stvari stojijo in strani stranke Mira Cerarja nismo dobili odzivov, da bodo pa te stvari sprejeli oziroma da bodo te stvari zavrnili, tako da čakamo zdaj na ta končni pisni izdelek, da vidimo, kaj bodo upoštevali. Še vedno vse odprto. Ker ni vse Zdaj je kondič. Počak sem malo. Za kakšno krajše vprašanje, ampak kot veste, imate tudi tiskovno konferenco, v zvezi sicer z lokalno samo, ampak zagotovo vam lahko govoriš še minuto. Predsednik, izvoli. Če samo moment, čakaj. Aha, ok. A lahko? Hvala, Denis, spoštovane gospe, spoštovane gospodje, še enkrat lep pozdrav. Danes smo se dobila z gospodom Cerarjem neformalno na štiri oči, da me se znanijo, kako potekajo koalicijska usklajevanja in tisto, kar je zlasti pomembno za časovnico. Moram povedati, da v tem trenutku so stvari bistveno bolj jasne. Osnutek koalicijske pogodbe številka 2 dobimo jutri pozno popoldan, kar nam je osnova, da bomo oblikovali svoje stališče, ki ga bomo zastopali v sredo, ko se naš predstavnik sreča z predsednikom države. Vsi pričakujemo, da bo predsednik države kandidata za mandatarja uradno imenoval v ponedeljek in to v praksi pomeni, da je možno, da omeli vsi od državnega zbora, ker bomo tudi izglasovali mandatarja v petek 22. Moram povedati, da me veseli, ker ugotavljam, da to, kar zastopamo socialni demokrati, to socialdemokratsko misel, da je potrebno varovati ljudi, ne takrat samo, kadar je prisotno napredovanje, konjunktura, ampak tudi in zlasti takrat, ko je v državi prisotna kriza. Ne se toliko ukvarjati z tem, kako prerazporediti tisto, česar je tako in tako premalo v državi, ampak z tem, kako ustvarjati tako novo dodano vrednost, nova delovna mesta in nov gospodarski zakon. Jaz verjamem, da v tem trenutku je večina ljudi v Sloveniji spoznala, da je bila razprava o socialni oziroma bogataški kapici, ki jo mi imenujemo kot bogataška kapica, torej razprava o tem, ali 1% ljudi, ki dobivajo najvišje dohodke, ali mogoče 5% tistih ljudi, ki dobivajo najvišje dohodke, razbremeniti, da ni bila umestna, saj je potrebno razmišljati zlasti o tem, kako pomagati ostalim 99% ali pa 95% ljudi, ki jim je pa težje. Jaz verjamem, da v bodoče, ko bomo razbremenjevali strošek dela, bomo pozorni zlasti na dohodninske razrede, pozorni bomo tako na 13. kakor tudi 14. plačo, kjer je možno, da se marsikaj oprosti in so lahko delavci preko tega nagrajeni, predvsem pa bomo vsi skupaj pozorni, kako ustvarjati nova delovna mesta. Na tem področju smo socialni demokrati ponudili dober, modern gospodarski program, ki temelji na treh načelih. Prvo načelo je monetarno, torej kako priti do tega, da bo bančni sistem lažje, bolj učinkovito posojal denar tisti, ki ga potrebujejo in ga znajo vrniti. Drugo je modern davčni, torej fiskalni sistem, ki temelji na tem,
da je zlasti stabilen. Torej, stabilnost davčnega sistema je tista, ki v tem trenutku je glavna zahteva tako slovenskih, kakor tudi tujih možnih investitorjev. In tretji sistem je pa tudi zelo pomemben in to so pa interventni ukrepi, tako z področja kohezije, potem smo se z gospodom Cerarjem kar nekaj pogovarjala, kakor tudi nekateri drugi interventni ukrepi. Znan je sklad za ideje, to je sklad, ki ga socialni demokrati znamo pripeljati v Slovenijo in bo mogoče tistim, ki imajo dobre ideje, nimajo pa denarja, da dobijo na voljo denar, bodi si za sposoditi pod ugodnimi pogoji, bodi si, da vstopi v njihovo idejo kot začasni kapital. In kje ste pri pogajanjih, kdo vse bi lahko sestavljal koalicijo, vam je danes povedal Cerar? Gospod Cerar se še vedno trudi, da je bila koalicija čim širša. To pomeni tudi vključno za Novo Slovenijo. Tukaj ima gospod Cerar svet tudi vso našo podporo. Mi se zavedamo, da vsi, ki smo ljudje dobre volje in dobrih namenov, se moramo potruditi, da v tej državi naredimo preboj. Slovenija včasih je bila uspešna in čas je, da ponovno postane uspešna, tako da na naši strani zadržkov za sodelovanje z Novo Slovenijo ni. Torej, socialne kapice, če sem prav razumela, v tem osnutku, ki ga jutri dobite, ne bo? To je seveda, mislim, v tem trenutku že jasno. Socialna kapica, ki je v bistvu bogataška kapica, je inštrument, ki bi razgrajeval socialno državo. Socialna oziroma bogataška kapica, če bi se uvedla, bi povzročila v pokojninski blagajni od 60 pa do 250 milijonov evrov manjka in to je pomenilo takoj zahtevo po novi pokojninski reformi, ki bi dodatno jemala pravice tako pokojencev, kakor tudi delavcem. Tudi delna ne bo, delna socialna kapica, kot so Cerarji predlagali. Ja, saj delna je ravno tole. Skupna bi bila, da bi se upoštevalo tako zdravstvena blagajna, kakor pokojninska. Delna je bila v začetku razumljena kot pokojninska, potem pa se je ugotovilo, da to vrstna socialna kapica bi pomagala samo 1% ali 5% tako in tako najbogatejših ljudi, torej ljudi, ki imajo največje dohodke, hkrati bi pa verjetno razrušila slovenski pokojninski sistem, ki temelji na solidarnosti, tako na znotraj generacije, kakor tudi med generacijami. Gospod Židan, vas ne skrbijo recimo razprave, v petek so na gospodarski zbornici Slovenije razpravljali, ugotovili, da je Slovenija prej izjema kot kaj drugega pri socialni kapici. To so priporočila gospodarstvenikov. Kako odgovarjate? So tudi ugotovili, da večina skandinavskih držav nima socialne oziroma bogataške kapice, kar je tudi prav. Moram reči, da jaz razumem predstavnike menedžerjev, ko se borijo, da bi njihovi osebni dohodki bili manj obdavčeni, vendar bi jaz le predlagal, da v tem trenutku smo vsi v Sloveniji manj egoistični in razmišljamo na državo kot na celoto. Zamislite si, da se v Sloveniji uvede socialna kapica na pokojninske prispevke in s tem, da dejansko pokojninski sistem, ki je, če bodo šla gospodarska gibanja, tako kot grejo sedaj naprej vzdržen vsaj do leta 2020, da z hitro, nepremišljeno potezo, kako je socialna kapica na pokojnine, razrušimo ta pokojninski sistem. Jaz mislim, da večina ljudi v Sloveniji že spoznala, da to tako ne gre. Smo pa pripravljeni na razpravo, ki je pomembna, kako generalno v nekem srednjeročnem obdobju, ko bo finančno stanje to dopuščalo, razbremeniti plače. To pa ni nujno povezano z socialno kapico. Socialna kapica je tisto, kar bi lahko razrušilo sistem solidarnosti. Vpliv na plače pa ima tudi in zlasti dohodnina preko dohodninskih razredov in o tem smo se pripravljeni pogovarjati. Torej za NSI, glede to, da računa na koalicijo, se je z njimi sprejemljivo, da ni socialne kapice? To morate vprašati njih. Mi dva z gospodom Cerarjem smo se pogovarjali na štiri oči, pogovarjali smo se o temah, torej o tem modernem socialdemokratskem programu, kar počuti gospodarski program, ki smo ga socialni demokrati ponudili in je kar v neki meri upoštevan, kako je pa točno potekal pogovor med NSI in gospodom Cerarjem, pa morajo oni razložiti. Kaj pa kadri? Vi se vam dal miniti za gospodarskega ministra. Ja, sem po radiju marsikaj poslušal tudi tole, da smo zainteresirani za zdravstveno ministrstvo, edino to ni nihče omenil, da smo zainteresirani tudi za mandatarstvo. V tem trenutku socialni demokrati se ne pogovarjamo o kadrih, dajmo se prvo pogovoriti o sami pogodbi, to se mudi, mi moramo vedeti do srede, ali imamo vsaj nekaj načelno odločitev, da lahko javimo svoje mnenje gospodu predsedniku države in potem pa gredo procedure naprej. Tisto, kar naslednji teden pričakujem, je pa naslednje. Od ponedeljka naprej delo po ekspertne skupine, kjer se bo koalicijska pogodba čistila, da bo postala še bolj operativna in potem verjetno konec tedna pa tudi že prve kadrovske razgovore. Kdaj boste pa vi imeli v vaši stranki pogovor s članstvom? Ja, mi bomo imeli že drugi teden predsedstvo. Načrtujemo pa takole, da če bodo pogovori potekali proaktivno v te smeri, po kateri sedaj gredo,
bomo v petek 22. bom članom in članicam socialnih demokratov poslal pismo, ki bom obrazložil, kaj smo dosegli, tudi tisto, kar mogoče nismo dosegli, in jih povabil na občne zbore, torej vse članice in člane občnih zborov, občinskih organizacij, to so zborov članstva, bomo imeli 58 in takrat se bodo naše članice in člani izjasnevali in s tem elektorjem dali mandat, da odločajo na konferenci. Namreč, ko pa konferenca socialnih demokratov odloči, potem je pa zgodba za nas končna in zapečatena. Ampak mandatar bo takrat že znan? Ja, se tako tudi pravo. Pomembno pa je tudi, da mandatar ima končno potrjeno koalicijo in končno potrjeno koalicijsko pogodbo. To pa ni nujno, da je že naslednji teden. Torej, vi boste v bistvu glasovali za mandatarja, hkrati pa se še ne ve, ali boste v vladi. Mi bomo glasovali za mandatarja, če bo takšen tudi osnutek koalicijske pogodbe, ki ga jutri vidimo. Ampak pravim, tudi v politiki človek mora biti včasih optimist. Pogovori, ki so do sedaj potekali in tudi danes kažejo, da gremo v pravo smer, da gremo tudi v socialdemokratsko smer in to bo osnova, da se bomo odločali mandatarja. Gospod Cerar je dopoldan omenil, da če bo dobil mandatarstvo, da bo v Evropski uniji posredoval glede seznama kandidatov za evropskega komisarja. Kako to komentirate? O tem se nisem pogovarjala. Verjamem pa, da bo spoznal, katera kandidatka je dejansko edina ta prava in to je gospa Tanja Fajon. Hvala lepa. Hvala. Ja, svidenje. Torej, če lahko sam tako vprašam, vi boste v bistvu njemu dali glasove na mandatarski seji? Ne. Generalno bo takole. Jutri dobimo osnutek. Iz tega osnutka bo vidno, da je v bistvu pogodba v smeru, kateri smo se pogovarjali ali ne. V današnjem pogovoru z gospodom Cerarjem bi pričakoval, da bo to tako. In to bo osnova za naše pogovore tudi z predsednikom države, ki so pa že v sredo, oziroma v ponedeljek ali v torek bo predvidoma gospod predsednik predlagal mandatarja. Od ponedeljka naprej pa tudi mi imamo intenzivne pogovore, tokrat pa že na ravni ekspertnih skupin, torej vse tiste stranke, ki bomo predvidoma del koalicije, bodo takrat usklajevali in jaz potem tudi pričakujem, da bomo nekje tako daleč uskladili, da bomo lahko v četrtek ali pa v tretjek zjutraj celo parafirali. Parafirana pogodba, to poznate tudi iz preteklosti, še nujno naslednje. V vsakem primeru pred glasovanjem o mandatarju in to bo nam osnova in s to parafirano pogodbo gremo pred članstvo. Kako bo OF ukaže z Novo Slovenijo, čisto, a so to sam... Jaz mislim, da marsikdo... So to napori ali je to pač... To v vsakem primeru ni predstava z javnostne. No, to me zanima. So zelo resni napori, da bi prišli do neke vlade, ki bi bila takšna, da ne bi povzročala ideoloških razprav v državnem zboru, ker da mora biti nekaj druge razprave. Če je off, je off, je eno spol snimati. Se ni nič posebnega. Ja, je posebnega. Ljudje socialne kartice pa sploh kaj zdaj ste omenili, sploh ni omenilo to nikjer notri v nobeni obliki. Poglejte, zgodbo socialne kartice je najvišje dohodke, da bi te ljudje razprihvali. Ostala so neodgovorjena vprašanja, ki so povezana z vprašanjem prenehanja mandata poslancu, zaradi tega, ker pravna mnenja gredo v eni smeri in zato je treba še vlučiti tistih, ki smo jih odprli danes, njih še odgovoriti. Pa mogoče lahko pojasnite čisto na kratko, kakšno za gledalce, čisto po domače, katera so to zdaj? Ja, gre za vprašanje, ali je pravilno stališče, da se uporablja aktivna in pasivna volilna pravica brez upoštevanja zakona o poslancih in ali je zakonom o poslancih vendarle urejeno vprašanje, ki do zdaj ni bilo odprto, ampak se je govorilo o aktivni in pasivni volilni pravici. Ali si obetate, da bodo nova pravna mnenja, vemo, kako je z njimi, pripomogla, kaj oziroma olajšala delo poslancem pri odločitvi in kdaj bi ta odločitev bila, ali pričakujete do druge seje državnega zbora? Torej, ali je šlo samo za odlok te odločitve? Tako, ali samo odlok? Ni šlo za odlok, ampak enostavno zadeva ni bila zrela, zato pričakujemo, da bo po razjasnitvi teh vprašanj seveda možno potem sprejeti odločitev o tem.
aktualnem vprašanju. Dokdaj? Dokdaj? Do... A ja, dokdaj. Ja, v čim krajšem možnem času. Mislim, prva seja, zdaj po ustanovni prva seja, septembra, oktobra. Upamo in pričakujemo, seveda naša želja je, da bi čim prej odločili in rešili to vprašanje. Ne čaka se pa vrhovnega sodišča, recimo. Ne. Koga bo vaša poslanska skupina predlagala, katerega so konjaka? To pa ne vem. Zdaj ste me našli iz seja, zdaj bi sem šele prišel. Najlepša kratka. Horvat, lahko samo še na čist kratko vprašanje za svet. Dobro. Zgovoru dali zavod, tako da bo dala in vodja poslanske skupine in jaz, tako da hvala, se vidimo potem. Najprej lep pozdrav. Želela bi povedati, da smo imeli s predsednikom republike relativno dolg, bogat in zelo konstruktiven razgovor in pogovor, iz katerega smo pravzaprav, bi rekla, potegnili dve glavni stališči oziroma sporočili, ki bi vam jih želela predati. Prvo je to, da bo v začetku prihodnjega tedna predsednik republike v državni zbor posredoval predlog za izvolitev mandatarja. Drugo pa je to, da smo se nekako soglasno strinjali, da si želimo tesnega in aktivnega sodelovanja na, bi rekla, relacijah parlament, predsednik republike in vlade v prihajajočem obdobju. Predvsem v obeh teh sporočilih z glavnim namenom, da pomagamo pri reševanju tako problemov in vsebin, ki se pojavljajo v našem političnem in širšem družbenem prostoru na domači kot tudi na mednarodni ravni. Hvala lepa. Ja. Lepo pozdravljeni, jaz bi samo dodal, da seveda bomo ta teden intenzivno nadaljevali z koalicijskimi pogajanji. Pravzaprav zadeve vse skozi tečejo. Danes se veliko dela na vsebinskih vprašanjih. V prihodnjih dneh pa bomo, upam, že potem ali vse do konca tedna že nekako dobili tiste obrise neke bodoče koalicije, ki bodo neka dovolj trdna osnova, da potem zadevo pripeljemo v zaključno fazo teh pogajanj, ki pa bodo seveda v smislu nekih dogovorov, tako vsebini kot o drugih zadevah, potekala še do konca meseca in kasneje, če bo potrebno.
katerimi strankami zdaj najbližjemo na dogovor, katere stranke so že Predsedniku republike sem seveda posredoval nekaj temeljnih informacij o poteku koalicijskih pogajanj. Je pa tako, da on pravzaprav želi sam oblikovati svoje stališče do tega v neposrednem pogovoru s predstavniki poslanskih skupin tudi drugih strank, tako da nekaj osnovnih informacij sem mu podal. Mislim pa, da je zelo pomembno, kako bo on sam presodil sporočila, ki mu jih bodo dali predstavniki drugih strank oziroma poslanskih skupin. Vsekakor pa je izrazil namero, da seveda predlaga za mandatarja pravzaprav predsednika stranke, ki je dobila največ glasov na volitvah, to se pravi mene, je pa jasno treba počakati na razplet teh pogovorov pri predsedniku in na njegovo odločitev. Dobro ste, Sonja. Vi ste rekli, da predlaga do konca septembra. Predsednik govori v sredini septembra. Je to realna opcija? Torej, realno je pričakovati, da bi vlada lahko nastopila svojo funkcijo v drugi polovici septembra. Ali je to zdaj kak dan prej ali kasneje, ne mogoče oceniti, kajti gre za zahteven proces, ki ga zdaj v Sloveniji že poznamo iz preteklih izkušenj. Zato je nesmiselno napovedovati nek točen datum, vendar si bomo prizadevali, in to je tudi izredna namera predsednika države, da bi do vlade prišli čim prej, brez odlašanja, kajti ocenujemo skupno, in to je tudi poudarek predsednika republike, da je treba čim prej sestaviti polno operativno vlado, da bo lahko začela pravzaprav voditi državo naprej in da bo Slovenija spet veliko na tem področju v celoti opravilno sposobna tako doma kot nasproti tujini. Ne, torej vsa koalicijska pogajanja so še vedno odprta, namreč še vedno se usklajujemo vsebinsko in bodo pogovori še potekali, tako s predsedniki strank, tudi v okviru pogajalskih skupin. Danes se bomo dobili z predstavniki Nove Slovenije zato, ker smo zadnjič imeli še nekaj nerazčiščenih odprtih vprašanj in ker zadnjič ni bilo dovolj časa, smo ocenili, da bi bilo dobro, da danes skušamo zbližati stališča še glede teh vprašanj, torej vsebinsko. Popoldne se tudi predvidoma dobim s predsednikom SD-ja, torej gospodom Židanom, in jutri se bom zelo verjetno, tako je moja namera in tudi je bilo načrtovano, dobil še s predstavnikoma torej stranke Desus in pa zavezništva Alenke Bratušek, tako da tudi tukaj upravljamo vse na nek način, na uravnotežen način in gre samo za te časovne parametre. Zdaj, da se zanimo mačkim komentarom politika komisarskega mesta. To je zdaj že drugo pismo. Veste, kako to vse v javnosti sprejema. Da, res ne bi bolj modro počakati, oziroma kakšno imate vi stranišče do tega, so ste nekaj tudi vi pošli, da što se Torej, v naši stranki ocenjujemo dosedanji postopek predlaganja mandatarja kot neustrezen, ga obžalujemo in bomo verjetno v prihodnjih dneh ali tednu, dveh zagotovo tudi sami izrazili svoje stališče. Menim pa, da je dobro, da se vmes pravzaprav na nek način tudi razčisti vprašanje bodočega mandatarja, kajti če mi bo namenjena ta vloga, potem bom verjetno počakal toliko, da vidim, ali bom dobil podporo v državnem zboru in potem, če bo to še dovolj zgodaj, z tiste pozicije pravzaprav bolj jasno izrazil naše stališče. Zagotovo pa v naši stranki s tem procesom nismo zadovoljni. Naš predlog ni bil v bistvu tako spoštovan, kot smo ga zastavili. Menim, da bi bilo prav, da se prisluhne v tem primeru predvsem nam, pa tudi na nek način, da se počaka na to, da se torej pride do najboljše možne izbere. Zdaj smo v neki situaciji, ko je ta postopek sicer v teku, vendar je njegov izid na nek način po moji oceni še nejasen. Tako da počakajmo, vsekakor pa se bomo tudi v naši stranki in se bom tudi sam na to še tudi javno odzval, ko bo za to primeren čas.
Hvala lepa. Hvala. Naslednje. Thank you.